Saga z volitvami v ZDA se je ta teden približala epilogu, saj kaže, da bo za 46. predsednika države oklican Joe Biden. Ta se bo januarja vselil v Belo hišo, pri tem pa ubogo Melanijo in njenega moža vrgel na cesto. A najbolj znan slovenski zet se še ni vdal v usodo in išče načine, kako bi svojo družino rešil pred izselitvijo. V najmanj 5 zveznih državah je že vložil tožbe, napoveduje pa jih še več. Pri tem pa ga glasno podpirajo tudi najzvestejši privrženci, nekateri so tudi oboroženi. No ja, to gotovo drži, ker to je Amerika. Kdo pa tam ni oborožen? Še na zborovanjih za večji nadzor nad orožjem boste našli ljudi z orožjem. Se veste, ziher je ziher. Čeprav Donald Trump napoveduje tožbe zaradi domnevnih volilnih nepravilnosti, jih je vodja senatne manjšine Chuck Schumer že označil za nezaslišane. As in any campaign, the president has a right to bring legal challenges or request recounts where state law allows. However, there is no legal right to file frivolous claims. Lawsuits must have basis in facts. Trump sebe je na ta ugovor že pritožil, rekoč: We have the greatest facts, we have the best evidence, you'll see, we have so much evidence, you'll get tired of hearing it. We have so much evidence. Trumpova trma in nepopustljivost pa očitno ne prideta do živega njegovemu nasprotniku. Novo izvoljeni 46. ameriški predsednik Joseph Biden pa je kljub temu že zavihal rokave s pripravami na vodenje države in začel danes. Osrednja točka pa priprava na strokovno podprt spopad z virusom, ki je v ZDA terjal že skoraj 250 000 življenj. Nikaj, Biden je definitivno zelo zagnan. Ste ga videli, ko laufa? Ha? Oziroma, kako hitro hodi. Dajmo še enkrat tole pogledati. Nikaj, 78-letni Biden je dokazal, da zna teči proti zmagi. Če želi postati predsednik, mora zdaj sam še preživeti do zaprisege. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.